Intimno, ekskluzivno, po Žan Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Spoštovane gledalke in gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami direktor Slovenske filharmonije in kandidat za ljubljanskega župana, gospod Damijan Damjanovič. Pozdravljen, Damijan. Lep pozdrav. Mlad si, ne? Ampak kljub temu lahko rečemo, da si že dolgoletni direktor, ne? Slovenske filharmonije. Koliko let je zdaj tega? Zdaj teče 11. leto. Aha. Vesel sem, da si mi rekel, da sem mlad, ne? Ja. Namreč letos bom napolnil 50 let. Kaj to pomeni 50 let, recimo, za menedžerja v kulturi? Jaz mislim, da so ta leta, tista ta prava zrelostna leta. Osebno vedno menim, da moraš v svojem obdobju dati neki strokovni razvoj. Pač tisto, kar si v osnovi počel, jaz sem bil trobentač, akademsko izobrazbo iz inštrumenta in to sem razvijal do svojega 40. leta, na kar sem iz nekih objektivnih razlogov prenehal to umetniško kariero in se po svetu menedžeriranju in tako. Mislim, da človek mora dozoreti v svojem obdobju, da se lahko nečesa. Aha, ni dobro, če si prehiter, ne? Kako? Ne, absolutno ne. Zdaj, letos boš 50 let, ne, Abrahama. In zdaj, kaj je, pomeni, za rojstni dan, za Abrahama si boš podaril župansko funkcijo, kako? Ne, na to nisem razmišljal glede tega. A to nisem razmišljal, ne. Ampak, jaz mislim, da v vsakem obdobju človek neke stvari spozna v življenju. Moram reči, da sem bil te sreče, da vedno me je nekako usoda poiskala za določene stvari. Tako se je zgodilo recimo za mojo prvo službo v operi, kasneje za moje aktivno sindikalno delo, kakor tudi poziv za direktorja pred 11 leti. In tudi lahko rečem, da zdaj glede moje kandidature za županovanje je vplivalo kar nekaj ljudi, mladih, izkušenih, takih ali drugačnih, ki so meni videli eno maso, če temu lahko rečem, ki bi lahko se spopadla za tem županovanjem v Ljubljani oziroma za samo kandidaturo. No, vse, v tevo se še vrnila, ne? Zdaj, imam samo še eno vprašanje zdaj, v tej zvezi. Zakaj si se odločil tako hitro, da napoveš kandidaturo? Ne? Ker recimo Zoran Janković, ki je že župan, je rekel, da bo to povedal 9. maja, ne? Za dan zmage. Mm-hmm. To se pravi, da bo kandidiral najverjetneje, ne? Pa skoraj sigurno. Ti si pa zdaj vendarle od vseh ostalih, ne? Ker nekateri kandidati se bodo še pojavili, si v bistvu povedal prvi, da boš kandidiral. Zdaj že aprila, ne? Zakaj je tako zgodaj? No, ko so me v bistvu kolegi iz konkurenčne televizije vaše presenetili, se mi je zdelo nesmiselno, da nekaj govorim ja, ne, ja, ne. V principu bil sem že odločen, da bom vložil kandidaturo za župana Ljubljane in zdelo se mi je korektno, da pač to povem v tistem momentu, kajti nikoli nisem bil prestaš tistim, ki so mencali, ki bojo naprošali se ali kako drugače. Če misliš nekaj, povej direktno in to spelje ali pa... To, zdaj pravi, da so te presneti, to lahko zdaj verjamemo, lahko pa ne, ampak recimo, da ti verjamemo. Ne? Ja. Ampak vseeno, kdaj si pa sam pre sebi, recimo, se odločil, greš v to? Zgodba je bila en mesec dni stara. Od takrat, ko si pač povedal, tudi kaj marca, kako? Ja. Februarja smo začeli konkretno se v teh stvarih pogovarjati. Lahko pa rečem, mogoče v malo neskromno zvenelo, odkar sem se takrat kot direktor Slovenske filharmonije pojavil v reality šovih glasbenih na konkurenčni televiziji, sem postal medijsko prepoznan. Takrat so ljudje tudi mene začeli malo drugače jemati, gledati, kaj počneš v filharmoniji, kako si z dosežki. In je že padale so ponudbe, da bi mogoče bilo bolj smiselno, da se podam v naslednjem svojem obdobju življenja politiko, v družbeno življenje bolj aktivno in tako naprej. Tako da nekak čist tuje mi ni bilo to, no. Uh-huh. Malo sem se skozi popadal z nekimi temi stvarmi. Kaj zdaj, imam jaz napačen občutek ali imam pravilen občutek? Ti je zdaj postal že malo dolgčas na tem delovnem mestu direktorja Slovenske filharmonije? Ne bi rekel, da mi je postalo dolgčas, ampak mislim, da po 11 letih so za mano neki rezultati. V teh 4 letih, koliko mi je še preostalo 3. mandata, ki bom še nadgradil in spravil do ene stopne, potem se mi pa zdi popolnoma smiselno in tudi javno lahko zdaj povem v 4. mandat sigurno največ kandidiral kot direktor Slovenske filharmonije, ker more priti drugi ljudje z drugimi idejami in kreativnosti, tako da se pač stvari bolj kreativno odvijajo. 15 let je dovolj, ne? Nisi novi Mitja Rotovnik, ne, kako, ne 32, kako, ne. Omenil si resnično za šove, ne? Ja. Bil si v žirant, ne? To je uradni naziv, ne? V žiri tako. Slovenija ima talent in X-Factor, ne? Ki so se odvijali na Pop TV. Zdaj pa povej,
Kako, kako ti to recimo zaznamuje življenje? Ne? Ker dejansko, tako kot si rekel, postal si medijsko prepoznal. Ne? Ampak kako si to recimo občutil ti? Ja, jaz osebno niti nisem mogel verjeti, ko so mi povedali, kako bo to vplivalo na mojo nadaljno prepoznavnost. Ti si kdo povedal? Tisti, ki so te angažirali? Kako? Tako, tisti, ki so me angažirali. Sprav slabe in dobre stvari. Slabe in dobre stvari. In iskreno povedano sem mislil, da kar malo pretiravajo. No? Ampak potem se je hmalo videlo. To, kaj je to pomeni? To je v pozitivni prepoznavnosti, v, da mogoče se bo kdaj zgodil kak moment, ki ne bo prijeten ali prijeten ali kakorkoli. Jaz moram reči, da sem imel v preteklosti, zelo govorim v preteklosti, same dobre izkušnje, kajti ljudje so me kljub vsemu jemali malo bolj kot eno resno osebo, glede na to, da sem direktor ene najbolj eminentnih kulturnih ustanov v državi in so tako zelo previdno, z distanco vedno pristopili k meni, zgodil se kak avtogram, fotografiranje, ampak nikoli ni bilo recimo nekaj negativnega, vedno z spoštovanjem in z rešpektom, oboje stransko. Kaj pa recimo, da te prekinjam tukaj, ne? Kaj pa obratno recimo ta svet resne glasbe, ne? Pa svet tega kulturnega menedžmenta, kako pa je ta del scene gledano to, da si šel v resničnost, si šel na neko komercialno televizijo? Mislim, da je bilo veliko zapisanega tudi ne bih pozitivno. Razumem, ampak kako zdaj ti recimo gledaš nazaj, ker zdaj imaš neko distanco do tega, ne? Ja, lahko rečem, da recimo so bili zelo kritični, zelo negativni do moje odločitve. No, ampak, to so novinarji, verjetno, govoriš o novinarjih. In pa tudi ne? Ljudje, ki se ukvarjajo z našo stroko. Kaj so ti povedali, kako? So mi direktno povedali, eni tudi kak mail napisali in tako naprej. Da se podpisali. Tako, ja. Da to pač smatra, da ni prav, da direktor se ne bi smel v takem šovu pojaviti, da to je kljub vsemu ena konzervativna zadeva in tako naprej in tako naprej. Jaz sem neglih tega mnenja. Smatram, da v današnji krizi družbeno-moralnih sprememb, ki smo, se morajo te institucije odpirati in prilagajati. Seveda pa nikako ne smemo zanemariti, da osnovnega poslanstva, ki ga upravlja slovenska firma skozi ustanovitvina in zakaj je tudi na konc koncev nastala sto in več let nazaj, da se to ne sme spreminjati. Medtem ko danes mladi ljudje nas čisto drugače vidijo. In zanimivost mogoče je ta, da smo dali novo celostno podobo slovenske filmske dela likovni akademiji, oblikovalskemu delu, ravno s tem namenom, da nam oni povejo, kako si nas predstavlja, kako nas vidijo in kako se bomo mi lažje njim približali. Kljub temu, da imam jaz svojih 50 let, recimo, postaneš nekako zaverovan v tiste svoje klasične poglede in misliš pač, da imaš vedno prav. Dost krat se zgodi, da nimaš prav. Ne? In če prisluhniš tistim ljudem, se pravi, pol si pravnik je naredil. Si prisluhnil in si odprt. In danes lahko ocenjujem, da je prepoznavnost slovenske filharmonije bistveno večja, kot je bila v preteklosti. Ne? Seveda se pa to ne pozna točno v tistih številkah obiskovalcev na naših prireditvah, se pa toliko bolj pozna recimo v koncertih na odprtem ali pa na gostovanjem našem, recimo kjerkoli v Sloveniji, je bistveno več ljudi, ki so prevedno misli, da smo nekako sami sebi namenjeni. Jaz sem včasih malo ciničen, rekel, kot da smo neki vampiri. Ne? In tega ni danes. Pa zdi, če jaz se pa razumem, ne? Si se ti odločil, da greš ne? V te šove tudi zato, ali pa zato, da povečaš, kaj je prepoznavnost filharmonije. Kaj si še žrtvoval? Ja, lahko bi rekli temu. No, mislim, v to me je nagovoril tudi moj stanovski kolega, direktor Beograjske filharmonije, ki je bil v Srbiji ima talent. Ne. Mi smo... Aha, ti pa on si šel tako, po njegovih stopinjah. Tako. Ja. On je bil dve leti pred mano v tem šovu in je tudi 300% so oni povečali sam obisk. Zaradi njegovih zaradi nastopov. Njegove individualnega angažiranja, nastopanja. Koliko ste pa vi povečali zaradi tvojih? Mi smo ostali nekako približno na istem, kar se abonmaju tiče. Je pa zanimiv podatek, da je v letu 2012-13 je bil povečan ta splošni obisk individualen, ker danes se ljudje bolj odločajo za en obisk opere, slovenske filmije, drame. In tudi v prihodnosti, to bi si želel v naslednjih 4 letih speljati, razmišljam o kombiniranem abonmaju. Se pravi, da bi lahko obiskovalci odločil med dvema predstavama v drami, v operi, za balet, slovenske filme. To je vedno večji trend. In tudi to je bila pobuda že študentov pred leti. Žal nismo mogli tega realizirati, ker se moramo prvo naše ustanove sinhronizirati, če lahko temu rečem, v sedežih, v ponudbah, plan moraš imeti za 2-3 leta naprej narejen. Malo je organizacijskih zapletov, ampak mislim, da nam bo to sigurno uspelo, če druga ne med dramo, Cankarjevim domom in pa slovensko filharmonijo. Si bil glavno osebno na televiziji, ne? Kako je v tem količinskem smislu. Ne? Zdaj bova 40 minut, ampak takrat si bil ure in ure. Ne?
pa ti je potem kaj dolgčas, pogrešaš recimo ta televizijski adrenalin, ko se končajo ti šovi? Ne pogrešam. Moram res iskreno priznati, da adrenalina v moji službi dost. A ga dost? Ga je več kot za dost. Tu vidim, da si se nasmehnil, tako da ti lahko vajamemo. Ja. Dobro, se vrnemo k temu takoj po oglasih. Oglasi. Spoštovani gledalke in gledalci, dobro večer, dobrodošli nazaj v oddajo Požar je pot. Pogovarjamo se z Damjanom Damjanovićem. Prej si rekel, da je tvoj srbski kolega, ne? Ivan Tasovac. Je povečal za 300% obisk filharmonije, ne? Srbske oziroma beograjske, z nastopanjem Srbija ima talent. In kaj hudiča pa je počel, da je tako povečal? No, on je, če bi njegovo fotko videli, portret, bi videli, da je zelo kontroverzna oseba. Kaj, že na videz? Že na videz, ja. Zelo je, bi lahko rekli, malo liči na Einsteina, recimo, aha, s frizuro in vsem tem. Kaj, to ta dirigentski tako, izgled? Ja. Tako, ja. V bistvu on je nekaj teh zelo provokativnih akcij spelo in pa seveda on je postal ta glavni brand Beograjske filharmonije, prepoznavni znak in tudi jaz, kjerkoli sva se sprehajala po Beogradu, ali bi to Zemun ali center Beograda, kjerkoli, ljudje vpije za njim, ga ogovarjajo in tako naprej in tako naprej. In on mi je v bistvu svetoval, če se slučajno zgodi meni in kolegu iz Zagreba, da bi dobila kakršnokoli priložnost v podobnih šovih, kot je on takrat nastopil, naj to vzamema, kajti to bo šele po nekaj letih dalo svoje sadove in pa rezultate. In jaz, kot sem že omenil, pri nas je nekako stabiliziralo, ene stvari se, je pa res, da se mi kljub vsemu takih provokacij in pa podobnih zgodb, kot si oni lahko v Srbiji provočijo v Beogradu, se jih mi pač ne moramo. Ne? Pa ti si povečal prepoznavnost, ne? Ja. Poglej, prej si rekel, da imaš ogromno adrenalina v službi. Ne? Mm-hmm. Zakaj? Odkot mislim, kje je ta adrenalin? Kaj se dogaja? Mislim, naš poklic kulturnega menadžera v eni taki instituciji, kot je Slovenska filharmonija, je že sama težava to, ker mi se skozi popadamo z nestabilno finančno situacijo. Aha, to je ta. In če hočemo delati kvalitetne in uspešne programe, se mi za določenimi umetniki, dirigenti, solisti in vsemi ostalimi, tudi za glasbeniki, za posebne projekte, dogovarjamo za leta naprej. In predstavljate si, kako je pripeljati enega svetovnega glasbenika, za katerega agenti zahtevajo med 30 in 60 tisoč evri za en koncert, da ga mi spravimo v naše finančne okvirje in to mojemu timu povzroča res zelo, zelo, zelo veliko težav. Pa malo adrenalina so tudi anonimke, ne? Od tebih je veliko behal. Ja, no. Običajno po vsebini sodec so bile iz kolektiva, ne? Ja, tako je. Ja. To je tudi adrenalin, ne? Tudi. Namreč, anonimke ti vzame veliko časa, ne? Spustil v detektivsko odkrivanje, odkot anonimke? Si kdaj lociral, recimo, ne vem, pisce, avtoje, distributerje, kako? Jaz vem, kdo to počne. Aha, veš. Ja. In tudi verjetno tisti, ki to počne, ve, da ti veš, da... Vem, ja. Tako, aha, ja. Dobro, ja. In kako se potem pogledate na kliniku? Pač, pozdravimo se. Aha. In oba vesta, ja, kaj je na stvari, ja. Če si profesionalc, pa moraš tudi čez te stvari iti in ko se za eno tako službo odločiš, veš, da ti ne bo z rožicami poslano. Ampak zdaj, ko dobiš anonimko, pa nekaj prebereš, ne? Kaj zdaj najprej pomisliš? Aha, kdo je to napisal, ali pomisliš, aha, kaj pa, če mogoče bi bilo res to fajn kaj spremeniti ali pa kaj izboljšati, pa to? Strinjam se z novinarko, ki je zapisala v dnevniku, da anonimke lahko doprinesejo pozitivi, če so upravičene, oziroma lahko povzroča neko nejevoljo in pa diskriminacijo nekoga. Ne? V mojem primeru je bilo to dvakrat, trikrat in enkrat sem imel zagovor pred korupcijsko komisijo, ki smo ga uspešno opravili in ta ista zgodba se je ponovila kasneje na vseh ostalih institucijah, ki pač preverjajo državne institucije. Trenutno zdaj imamo računsko sodišče, čeprav vsi govorijo, joj, pa računsko sodišče, jaz bom rekel tako, hvala Bogu, da so prišli. Kontrole nad nami morajo biti, nihče od nas ni nezmotljiv in veliko stvari lahko zdaj tudi na koncu na opozorilo računskega sodišča opravimo ali popravimo, kot se sicer ni dal. Ne? Mi moramo vedeti, da javne institucije so pač navajene enega svojega reda, je pa tudi to, da imamo en specifičen način delovanja. Ne? Namreč, že z eno samo tiskarno se ne moreš zmeniti skozi neka naročila ali kratkole, ker je zelo pomembno, kdaj bojo prišli določeni koncertni listi, programski tile listi in pa vse ostale publikacije. Tako da njim tudi mi
določene stvari povemo, ki jih sicer ne srečuje v nekih drugih institucijah. Ne. Ampak je pa vse, ne, kako rekom, komplicirano delati z takimi kolektivi. Ne. Ker to so, ti imaš večinoma zaposlene umetnike, ne. Ja. Kot recimo v drami, v gledališču in tako dalje. In to so, so zahtevni ljudje. Ne. Mislim, to je vsak posameznik je en individuum. Ne. Mi recimo imamo orkestr cirka 100 ljudi, to je 100 egotov. In potem si predstavljate, kaj loči. Ker vsak zase misli, da je najboljši. In zdaj si predstavljate dirigenta, zakaj je en dober, zakaj je en slab. Ne. Dober je tisti, ki te egote in pa sposobne ljudi spravi v eno celoto, da vsi dihajo kot en. Ne. In tudi kot vodja enega takega kolektiva moraš tudi to vzeti v obzir. Namreč ne moraš agresivno ali pa totalitaristično vplivati na njih, ker tudi če jih emotivno preveč obremeniš ali pa jih razorožiš, si ga lahko prizadel, ti ne bo dal končnega rezultata. In ti imaš kakšen princip, kaj, da te imajo radi ali da se te bojijo, da te spoštujejo, kako, kakšen princip vodenja imaš? Jaz sem rekel, jaz sem dosti odprt. Vsi zaposleni imajo več ali imajo mojo mobilno številko, nikoli nobenega ne dam na dnevni red, kdaj se naj zglasi pri meni, lahko pride v pauzi, kadarkoli. Veliko delam na tem dialogu, se z njimi pogovarjam in v bistvu to, bom rekel, delam zaradi tega, ker sem sam bil glasbenik in ne vem, kaj je meni pomenilo. V tistem trenutku, ko sem igral, a se je dirigent z mano pomenilo vodstvo ali kakakoli. To je dosti krat zelo, zelo pozitivno, ima pa tudi seveda svoje minuse, tako vodenje na eni strani, ko bi včasih mogel po mizi udariti, pa malo prepozno udariš, pa se kaka stvar zalomi, recimo. Ne? Ampak moram reči, da kljub vsemu, člani orkestra in pa tudi zbora imajo zelo visoko etiko, profesionalizma, svoje delo upravljajo brez, rečemo temu, gajžle. Od nas je odvisno tudi na koncu koncu, kakve dirigente uspemo pridobiti, kako jih oni stimulirajo. In to je velik, velik faktor. Ne? Že samo delo, ki ga daš na pult, recimo, lahko vpliva zelo pozitivno ali pa dosti. Zadnjič, ko sem se oglasil pri tep dopoldne, ko stopi človek v stavbo filharmonije, ne, je ves čas glasba, ne, z vaj. Ne. Tega recimo ni v Cankarjevem domu ali pa recimo, ne vem, v Ljubljanski drami, pa Mariborskem gledališču. A ti še slišiš to glasbo ali je to že nekaj, kar je, ti je povzročen nek avtomatizem, da praktično ne slišiš več? Jaz v bistvu moram reči, da klasična glasba mi spremlja več ali manj celo profesionalno življenje. Ne. Dost krat je ne bi rad slišal, ker ko slišim, kako se vaja odvija, nisem dost krat zadovolj. Ne, in me ne samo, kada je za to bento, tvoj instrument, ne. In to me moti. Tako da, v principu, bom rekel, zelo fajn je, da imam pisarno nad orkestrom. Slišim vse, slišim časi tudi vse, kar se pogovarjajo, od same discipline in vsega ostalega. In v principu postaneš en tak, sploh nezavedujoč se policaj. Ne. In recimo zaradi tega tudi ne poslušam doma CD-je ostalih orkestrov kot Berlinska, Dunajska in te, ker nočem sebe deformirati. In na drugi strani imam velik plus, ker svoj orkester konstantno spremljam. Z vzponi in z padci. In potem znam tudi oceniti, kdo je v kakšni posebni krizi, kdo ima čustveno krizo, kdo je na koncu malo dolgo bil na dopustu ali kakorkoli. In to se pogovarjam in premljevamo. In tu je potem tudi vidna strokovna rast orkestra in vsega skupaj. Zdaj, to greš ti preko svojih kompetenc, ali to zdaj sodi, mislim, to, kako bi to strokovno ocenjevanje orkestra, kot praviš, ali to sodi pod ta direktorski posel, ali to zdaj posegaš, ne vem, kako bi rekel, med dirigente? Moja pozicija je poslovno-programski direktor. Jaz se odgovarjam za obojno. In v bistvu si izberem tudi pomočnike. Tako da zdaj recimo imamo Carolyn Wilson, sem si izbral za šefico dirigentko. Orkester je v preteklosti skozi svoje glasovanje ocenil 80% za pozitivnimi glasovi. Gospa je zelo dober dirigent, ima, kar je za nas najbolj pomembno, veliko osebnih poznanstev. To je za nas zelo ključno, pri tistem, kar sem prej omenil, kako bomo koga za naše finančne stroške lahko pripeljali v Ljubljano. In moje je tudi, da vse te ljudi ocenim, na podlagi tega napredujejo in pa dobijo nagrade ali pa višje preskoke teh plačilnih razredov. Ne. Tako da odgovornost je zelo velika. Ne. In po drugi strani je to en dober skupek, ne, biti poslovni in programski z veliko odgovornosti, ker potem tudi za številke odgovarjaš. Ne. Dosti krat v preteklosti, v starih sistemih,
so umetniški vodje imeli veliko kreativnost, ne, ideje, bla, bla, bla. In pol je prišel spopad, ja, vse. Prišel med finančnim, pa ni bilo realizacije, pa sem pa in prenašanje odgovornosti enega na druge. Na koncu pa še to svet ti zavoda. Ti že v mestnem nekem postopku nadiš, ne? Tako, v glavi ali kako. Tako, ne? Ja. Tako. A je bila Ana Netrebko, ki je prišla v Ljubljano, ne? A je bila to najdražji projekt Filharmonije? Ja. Prej si omenil nekaj številke, če sem si prav zapomnil med 30 in 60 tisoč, ja. Ko jih težko umestiš. Ja. Ne? Zdaj, kje je bila Netrebkova? Tu nekje vmes ali je bila še više? Med 100 in 200. Med 100 in 200. Kako pa ste potem to uspel finančno sestaviti? To smo v bistvu takrat, vsaj v mojem mandatu, ne vem, kak je bilo pred mano, smo Cankarjev dom najeli komercialno in smo šli v to zgodbo čist komercialno. Tako bi lahko tudi, kako se te bo reče? Ni bila javna služba. V poslovnem smislu izgubili, kako? Lahko. Lahko bi tudi šla moja glava, po domače rečeno, ne? Ker je bilo to glih pred mojo relekcijo tudi. Jaz sem se takrat zavestno odločil za ta projekt, namreč tudi to ceno smo kar zbijali in smo prišli do ene, da smo rekli, če pridemo... Za njenimi menedžerje, ne? Tako. Kako, ja. In smo rekli, če pridemo s pozitivno nulo, potem nam vsaka čast, ne? No, imeli smo tudi nekaj 10 tisoč evrov čistega prihodka v sami Ljubljani in nekaj 10 tisoč evrov tudi na sami turneji. Tako da... Takrat sem slišal, da so ljudje, ki so klicali, ne? Mislim, ja. Ljubljančane, ki so klicali tebe, ne? Ja. Če se da dobiti kakšno karto, si jih ti usmejal od Cankarjev dom, da nimaš nad s tem, ne? Tako. Od Cankarjev dom so jih pomedal usmejali na te, da nimajo oni nic s tem, kako? Tako no. se znebil, kaj za stonkajo. Ne, jaz, ja. To je bila mogoče malo moja pogetav, mislim, potegavščina, no. Jaz se tega, če bi mogel popol, kaj te verjetno razreliti? Celo dvorano. Ja, celo dvorano, če bi začel popuščati, ja. Ne, ja, ja. Če sem malo sarkastičen, recimo, sploh nisem vedel, da imamo to komedijo v Sloveniji, koliko se jim jih je javilo, recimo. A takrat? Ja. To je kaj, na stotine? Na stotine. Na stotine. Ja. Vsi so bili poznavalci, ali kaj? Čisto vsi. Ja. Ja, ja, ja. Mislim, tudi neverjetno bilo, koliko ponudbe prišlo za neke intervjuje, ampak mogoče sem jaz malo nerazgledan, ampak srednje dva časopisa, ki pokrivata kulturo v Sloveniji, pa še en v severovzhodni Sloveniji, pa je že skoraj končana zgodba. Ne? Tu jih je bilo na desetine. Tako da sem včasih celo rekel, če so se včeraj odprli, zato da bojo lahko do vstopnic prišli. Ne? Vstopnice niso bile poceni za slovenske razmere, bile so mislim, da med 65 in 190 evri. Dvorana je bila razprodana in tudi marsikomu sem se jaz zameril, ker mu pač nisem dal vstopnice. In jaz sem takrat tudi rekel, osem jih damo v protokol, ostalo pač naj kupijo. Zdaj, če bo župan, boš to popravil, ne? Ja. Poglej, ti si bil povečen za Sabino Cvilak, ne? Ja. Ki je, kako bi rekel, rečva evropsko oziroma svetovno znano operna zvezda, lahko tako rečemo. Ja, ne? Lahko. Sta bila neko skupno kariero, ne? Ne, povej, kdo je bil tukaj, kako bi rekel, uspešnejši, ne? Sabina Cvilak, ne? Na svojem področju, ali ti na svojem, ali oba skupaj znotraj glasbe, kako? Je bilo to šlo to, kako bi rekel, eno za drugim? Mislim, Sabina je imela že zelo lepo kariero, preden smo se mi dva spoznala, ne? Jaz sem jo spoznal, ki mi jo je predlagal Patrik Greblo, recimo, za koncert za novo leto. Jaz mislim, ti rekel, da boš mi rekel, da je predlagal za zaprogo, ne? Ne, ne. Ne, za koncert, ja. Ja, in smo jo angažirali, ne? Ona je v bistvu bila v Sloveniji relativno nepoznana, ker je pač imela kariero v Avstriji, na Dunaju, bila takrat v državni operi tudi v službi. In tako sva se mi dva spoznala. Potem, lahko rečem... Aha, sva ona je začela v Avstriji v bistvu, ja, prvi ja, del svoje kariere. Tako. Tam je študirala, začela svojo kariero, dokaj uspešno. Ta prvi Slovenc, mislim, da ki jo je odkril, slišal, je bil Janez Lotrič na Finskem. In tako se je ona približala nazaj v Maribor in potem v Slovenski. Mislim, Pevec Lotrič, ne? Tako. Ne direktor Petrola. Ne. Pevec Lotrič. Tako. In tako smo mi Slovenci pravzaprav spoznali. No, pol pa je bilo smešno, recimo, v samem začetku, ampak to je bila kruta realnost. Ko smo se pojavila na prvih eventih, je pisala operna diva Sabina Cvilak in pa pikce zrav, ne. Jaz sem bil takrat že 2, 3, 4, 3 leta direktor Slovenske, nihče za meni. Ja, verjetno tako, kako bi rekel. Tako je, ne. Vizualno te niso spoznali. Tako, in tudi ljudje, ki so hodili na te spreme, res pa je, da... A te je to motil pa to? Ne, ni ne. Moram pa priznati, da se tudi jaz nisem preveč kazal na okrog, recimo. Sem bolj nekako vedno bil v ozadju. In potem so pač nekako samo po sebi prišlo, recimo, da sva združila njene izkušnje. Moje izkušnje je obema šla, lahko rečem, kariera sporedno. A si bil ti tudi kakšen njen menedžer nekaj časa ali ne? Konkretno kot menedžer ne, ker to tudi ne bi smel biti, sploh ne v Sloveniji ali kjerkoli.
Je pa dejstvo, da zunanje linke, recimo preko določenih prijateljev, pa tega se pač jih vzpostaviš. Je pa dejstvo, da če Sabina ne bi bila kvalitetna pevka, je tudi moje poznanstvo, pa kdorkoli ne mogo pomagati. Ne. No, to mi vaj, a je zdaj njej, kako bi rekel, filharmonija, ne, ki si jo pač ti vodil, pomagala kaj k njeni karieri? Ne, kaj recimo podoben primer, ne vem, če podoben, recimo v Cankarjevem domu, ne, kjer bo pač Mitja Ratovnik, pa njegova življenjska sopotnica Polona Vetrih je imela ogromno nastopov v Cankarjevem domu. Ali je to, ali je tukaj bila Sabina Cvila kaj bolj ločena od filharmonije? Mislim, pač njena karijera, recimo. Ne, mislim, filharmonija je edini zavod za to dejavnost v Sloveniji, ki jo izvajamo. Spomnim se enkrat, ko je Ratovnik rekel, v enem krogu smo bili po enem koncertu, je rekel, kdaj bomo spet vzgojili nekoga, ne, ki bo lahko nasledil Marijano Lipušek in našim tem Slovencem pomagali tako, kot se šika temu. Ne. No in Sabina je, res pa, glih v ta pravem trenutku se je pojavila v Sloveniji in je ta zgodba tudi bila na nek način podprta z vseh strani. Mislim, bil je tudi očitek, da jaz nej dajem več možnosti v slovenski film kot komu drugim, kar ni res. Ne vem, kjer direktor bi se upal slabemu materialu nuditi priložnost. To se v glasbi hitro spozna, ne? Vse to se, ja. Tako da, recimo, ona je bila vedno sprejeta v publiki, kjerkoli je nastopala, svoje delo opravlja vedno kvalitetno in tudi jaz v prihodnje ne vidim zadržkov, da še ne bi dobila priložnosti nastopanja za slovensko filharmonijo. A je to pomembno, recimo, pri operni pevki, ne? Ker Sabina lepo izgleda, ne? A je to pomembno pri karieri? Je. Recimo, operne pevke pa nje? Je. Nažalost, koliko prijavljene trepko, verjetno, ne? Pri vseh. Pri vseh. Ta menedžment je postavil pa, ja, potrebe, ne, operne dejavnosti, vedno bolj tudi na ta estetski del, če se lahko tako izrazim. In je zelo kruto. Namreč, mnenje in filozofija menedžera je, da se nekako med 25 in 30 letom daje priložnost mladim, takim in drugačnim. Med 30 in 40 grejo vse te punce skozi kruto rešeto. Ne? Tolka takrat je najtežji del. Najtežji del je med 30 in 40. Se pravi, za operno pevko. Za operno pevko. Mora biti lušna, igralsko sposobna, o petju sploh ni kaj dvomi, da ne bi zmogla teh stvari. Potem po 40. je pa utrjena. Ne? In potem je že tako naštiman cel sistem, da po 40. letu oziroma do 40. leta si mora izgraditi ime s kvaliteto, potem je ona tista, ki bo polnila dvorane. Se ne upam vprašati, kje je zdaj Sabina, ampak... Živi v Mariboru. Ne, hočem reči, v teh starostnih obdobjih, v kateri etapi je ona. To pa ne vprašal. To bom ne vprašal, ampak povej mi, prej smo se pogovarjali okoli Ajne Trepko pa cene. Kakšno ceno pa zdaj dosega tvoja bivša soproga v tujini? Za nastope? Mislim, da dosega eno tako poprečno ceno, ki je pač pevke njenega, njene karijere recimo dosega. Ne? Odvisno od samih projektov in tudi na koncu koncu cene so mogoče malo stagnirale glede na krizo, ki je v vseh opernih hišah v Evropi in v Ameriki, ampak kdor je vztrajen do dela, lahko zelo lepo živi. In kaj, glasba pa jo ni mogla zadržati skupaj lahko? Glej, Bojan, vse stvari so take. Življenje je vedno nepredvidljivo, ne, in pač moraš gledati samo za naprej. Ne. Ja, seveda. Ja. Damjan, poglej, ampak vsem mora zdaj pa iti spet malo nazaj, ne, okay. na župansko karituro, kar drugače nam bo zmanjkal časa, ne, da se ne bova pogovarja samo okoli lepih deklet. Ne. Ko se je pojavilo tvoje ime, ne, sem videl na spletu, sem zasledil, aha, zdaj imamo pa Srba, ne, pod narekovaj, to je Zoran Janković, zdaj da bomo pa Črnogorca, ne, Damjana Jankovića, oziroma Damjanovića, jaz prečujem. Zdaj mi povej, kakšna je tvoja ta življenjska zgradba? Odkot si? Kako jaz vem, si iz Koroške, ne? Ja, jaz sem rojen v Slovengradcu, dočim pa moj oče in moji predniki so v Skoki. Naša družina je v eni mali vasici v Beli krajini, tako iz Gorjarca v Levo Kopriješ, naseljena že cirka 500 let. Ne? Tako da jaz nikoli nisem niti ne v družini, ne od očeta, ne od mame, čuto kakršnekoli, češ, mi smo neki Jugoviči ali še kaj drugega. Pa ti imaš Trdiče, ne? Trdiče, ja. Zakaj pa, mislim... Ne vem, tak je bil nekdaj zapisan, niti nisem nikoli se s tem ukvarjal. Nikoli ni oče popravljal, mi smo vedno pisali Trdega, tako da se s tem res nikoli nisem ukvarjal. Ne? Pa te bo kaj motil, zdaj, če se bo recimo to v kampanji pojavljalo predvolilni, zdaj, ne vem, poreklo, pa tako dalje, ič po vse te stvari? Jaz mislim, da je Slovenija že... Mislim, se kaj učitljiv na to? Ne, nisem. Nikoli niti nisem bil deležen teh, bom rekel, ljudje so me vedno sprejeli tako, kot sem. Nikoli nisem bil, da bi kdo rekel, čak malo, ti si tam nekaj čefura ali karkoli.
Ne, zato se pač čutim Slovenca. Je pa dejstvo, da se vedno najdejo skrajneži, ki pač najdejo te oblike, ni ta, ta, ne, ampak to ni moj problem. Pa jaz si rekel, da ste se, kako bi rekel, mesec, dva, pa edno si to sporočil javnosti, ne, ste se nekako v nekem krogih pogovarjali. Za kakšne kroge gre, ker se je, pa, ker je bila, padla odločitev o tvoji kandidaturi? V bistvu gre za... Zdaj, če jaz bovim, ti si zdaj ta hip, ne, si formalno član Janševe SDS, ne? Ja. Spor, v teh krogih je padla odločitev, lahko. Ne. Zdaj, ideja. Pred časom, recimo, mi je rekel en kolega iz stranke SDS, pa dej se ti malo bolj aktiviri, pa pet v te odbore, pa ne vem kaj, ne. Eno leto in več nazaj, sem, ker sem takrat še vedno imel stalno bivališče na Muti, recimo, tam sem tudi član SDS stranke še vedno. Sem pomagal kolegom in sem sprejel tole podpredsedniško funkcijo. Čeprav je nikoli... Kaj, lokalnega odbora? Lokalnega odbora, ja. A jaz sem bil funkcionar potem tudi? Ja, nikoli nisem upravljal, pa sem rekel, fanti, jaz bi rad izstopil, dejte vi to prevzeti. Ne živim že 10 in več let na Muti in tako naprej in tako naprej. Sem rekel, ne, veš kaj, mi bomo te zadržali, pa bomo razširili odbor na 9. No okay, in... Zdaj bom ustavil pri tem lokalnem odboru, ker mislim, da bo imaš daljša zgodba še. Greva po glasi, pa se takoj vrnemo. Glasi. Dragi gledalke in gledalce, dobrodošli nazaj v oddajo Požar Report. Pogovarjamo se z gospodom Damijanom Damjanovićem. Končala sva pri začetku tvoje politične karijere, podpredsednik lokalnega odbora SDS v Muti, ne? Sem prav napomnil, ja. Predsednik je upak kdo? Predsednik je en moj prijatelj, na Muti smo vsi prijatelji, ker je to tako mali kraj. Aha, da. Ja. In potem, potem pa Trobenta, kako? Ja, in v bistvu, jaz sem takrat, ko sem to pri njih sprejel, relativno zelo hitro hotel to funkcijo dati od sebe. Nekako sem se skozi držal kulture in sem bil v teh forumih, recimo tudi v SDS-u, v strokovnem svetu. In nekako sem se vedno bolj umikal od čista prave politike kot politike. No. Tako da, kot sem že omenil, oni so ta odbor razširili, so rekli, sam da te mi imamo zraven. No. In tako je pač ostalo. Dočim me za to kandidaturo, ne, se je bolj snovalo vse skupaj za kolegi v Ljubljani. In to je bilo zanimivo, kako je do tega prišlo. Ti si bil tudi, mislim, da eden od tistih prvih podpisnikov za kandidaturo Milana Zvera, ne? Ja, na predsedniških volitvah zadnjih. Ja, drži, drži. Tam prvi, drugi, tretji, nekje na vrhu si bil, ne? Ja. In v bistvu nikoli se nisem niti ne skrivil za svojo preteklost, niti se je ne sramujem, ne? In govorim pač, da ljudje, ki smo v strankah, ne, nismo glih vsi slabi in je veliko dobrih in pozitivnih in sposobnih ljudi. In nekako sem se vedno držal načela, da je treba tako med političnimi strankami kot različnimi interesnimi skupinami graditi mostove. Ne? In če lahko rečem, recimo, kulturniki in glasbeniki smo eni taki medijatori skozi. To je tudi naše osnovno pravilo in pa poslanstvo, da ljudi družimo, da jih zabavamo, da jih intelektualno razgledamo, vplivamo na to integralno okolje in še kaj bi lahko človek našteval. Ne? Tako da sem se pol odločil z temi prijatelji pač, da dejansko bom dal vlogo za kandidaturo župana Ljubljane kot neodvisen kandidat in moje osnovno sporočilo tudi želi biti to, ne, da se moramo čim bolj povezovati, se resnično, ne, to, kar se zdaj trenutno dogaja z našo državo, v zadnjih nekaj letih zelo intenzivno, ni glih neke perspektive, recimo, če lahko... Se ti boš vedno konkretno, program boš itak predstavo pošel v prihodnih mesec, tako da zdaj okoli tega nima smisla, da kaj dosti govoriva, ne. Ampak vsem, zdaj, če greva malo nazaj, ne, si pa kandidiral enkrat že za župana Mute, ne. Ja. Ampak takrat na listi SD, socialni demokratov, ne. Združene liste. Ja, združene liste, pardon. Ampak to je bilo zdaj drug politični, ampak je to bilo pred tem, ko si bil podpredsednik lokalnega odbora SDS? Prej, ampak. To je bilo pa leta 2002, čisto točno, ko so bile takratne... Zdaj ti greš pisto že v drugo župansko kandidaturo, ne. Bi lahko temu rekli, ja. Je bila zelo podobna zgodba. Jaz sem bil takrat v Ljubljani že kar nekaj let v operi v službi. Takrat konkretno sem delal PR marketing in tudi, lahko rečem, pol profesionalno funkcijo sem imel v sindikatu SVIS kot prvi predsednik kulturne konference za, v tem sindikatu. Skaz, te vleče malo, ne? Kako bi rekel, te vode, ne? Ta politične pa to, ne? Nekako sem bil skozi z eno malo nogo, nekako tako upleten. Pa recimo nekako je vedno bilo tako, da sem bil neki medijator, tudi v operi recimo, ne,
kadarkoli je prišel do zapletov. Kaj, se nisi bil na ekstremnih pozicijah? Nikoli, ne, ja. Nikoli. Že v operi recimo sem bil med smrekarem pa med zaposlenimi recimo, ne? En mediator v mest. Tam je mogel biti en mediator. Ne? Ja, ampak jaz še vedno pravim, ni bil slab direktor Smore. Vedeva, malo greva nazaj v Mumutu, ne? Oziroma Združeno listo, da pojasniš. No, to sem bih hotel povedati. In Smrekar je bil tudi na nek način en vzrok, da sem jaz prišel do teh političnih struktur. Tako sem prišel do visokega politika znotraj Združene liste, kjer smo obravnavali problematiko opere, našega dogajanja na splošno, ne samo, rečemo, direktor kolektiva, ampak splošnega sistemskega sistema, ki smo ga takrat imeli, kaj bi bilo potrebno preurediti, posodobiti in tak naprej in tak naprej. In ker je prišlo do neke reakcije, sem jaz takrat kolegu pač tudi iz sosednjega meseca, Radlo Obdraje, rekel, takrat vi ste pa res, ok, ste od akcije, ste za to, ste za neko prihodnost, pa sprejmem to, pa se včlanim k vam v Združeno listo, na kar smo zelo dobro delali nekaj časa in jaz sem potem spet na spodbujanje kolegov šel v to kandidaturo, kajti takrat Združena lista niti ni imela svetniških sedežev v občini, uspelo nam je pridobiti dva, men ni uspelo se uvrstiti takrat v drugi krog in snes v bistvu politično takrat zaključil za nekaj časa. Kako bi se lahko to drugače dobil, ne? Če bi bil izvoljen? Ne? Ja, sveda, moja pot bi bila se mogoče. Se bi bil dolgoletni župan Mute, kako bi bilo? Možno, ja. Možno, ja. Možno. Ja. Kaj bi bilo pa z glasbeno kariero? Jaz sem takrat že glasbeno kariero zaključil, ker sem bil bolan in nisem mogel več trobente igrati. Zato sem tudi takrat zaprosil znotraj opere za premestitev in sem bil premeščen v upravo na delovno mesto PR-ja, marketinga. No. Če lahko vprašam, kaj pa se ti je zgodil, da paš bolan si bil, da nisi mogel več, ne želiš o tem govoriti? Ne, lahko, vse to sem že enkrat omenil na televiziji. Z bivšo ženo, takrat prvo ženo, smo hoteli imeti otroke in so mene zdravili, ker jaz pač ne morem imeti po naravni poti otroke. Sem dobil neka zdravila, ki so imeli te ekstremne stranske učinke. Ne? In takrat je meni ta hormonski, imunski sistem čist podivjal in sem pač zaključil z igranjem trobente za več kot leto dni. Kasneje bi se lahko vrnil nazaj v trobentarske vode, ampak sem bil že toliko ven iz tega in opet v druge zgodbe, sem rekel, neč bom svojo pot nadaljeval pač tako kot sem. No. Vmes je prišlo tudi povabilo za direktorja Slovenske filharmonije. Ampak to je zdaj že leta nazaj, ne? Kako sem jaz recimo pregledoval fotografije, ne? Na računalniku, ne? Recimo na Googlu. Ne? Yeah. Mislim, da sem našel samo eno fotografijo, ki si ti za trobento. Res je. Res je. To je tudi moja pomanjkljivost, nikoli se nisem nekako hranil teh arhivov ali pa skrbel za to. Spomnim se, da smo enkrat, dvakrat se v operi slikali, ko so nas slikali takrat profesionalni fotografi, pa nikoli nismo teh fotografij dobili. Ne? Tako da dejansko mi manjka enih 15 let, recimo, fotomateriala, recimo, kot glasbenik. Kaj si bil sramežljiv, kako mislim? Ne, tako, malo neumen bi lahko rekel temu. Je pa ogromno fotografij, ne, ki si z lepimi dekleti. Ne? Tako da bi človek bi dobil lahko občutek, da se zdaj pogovarjam z nekim, kako bi rekel, playboyem iz glasbenega sveta. Ne? Pa to ne drži. Ne drži? Ne. Ana Klašnja. Zajedno so perfektna prijatelja in tudi to sva bila v preteklosti in bova še verjetno v prihodnosti. Da si lahko prijatelj, mislim, z lepim dekletom. Verjameš v prijateljstvo z žensko. Verjamem. Ampak zdaj imaš novo spremljavko, ne? Imam. Ma, kdo pa je to, če mislim, lahko... Ne, ostane še malo sekret. A ne, ostane še skrivnost, dobro je. Lej, Janković bo, nekaj na to, ali bo Zoran Janković za jutro na kongresu pustil na Slovenijo izvoljen, ali ne bo izvoljen, on bo župan, ne? In bo kandidiral z župana. Ne? To je bolj ali manj jasno. A ga boš premagal, ga lahko premagaš? Jaz bom rekel, jaz niti ne tekmujem proti Zoranu Jankoviću. Jaz želim in tekmujem za programe. Ena od osnovnih, bom rekel, vizij... Pri naštevanju programa te moram samo pozvati, da imamo še dobro minuto časa. Okay. Ja. Ena od osnovnih stvari, ki si mi želimo, ali pa jaz si želim, da bi Ljubljana ne postala eno najdražjih mest na svetu in pa predvsem, da postane zelo prijazna do svojih občanov, ne samo najlepša, ampak zelo prijazna. In mislim, da je to eden od temeljev, ki ga mora imeti slehernik, ki misli to mesto voditi med pred sabo. Ti se ne boš zdaj, kako bi rekel, osredotočil na gradbene projekte, ne. Tako kot Janković v preteklih letih. Mislim, da je bilo zgrajenega že kar nekaj, da lahko rečemo, da vse po naših ocenah je na dva mandata bo treba to vse skup sanirati. Bomo pa delali projekte, ki bojo za Ljubljano dobri. Kaj to pomeni v smislu kakovosti življenja? Tako, v kakovost življenja in vse, kar sodi v samo bit mesta. Kaj pa
boš bi lahko recimo kot župan, ne, kaj načrtuješ na področju tega, kako rekel, poklicnega udejstvovanja? Kaj, kakšna nova filharmonija ali kakšno novo gledališče, karkoli? Ne, mislim, da je potrebno narediti to, kar ima cel svet. In če smo zelo praktična, poglejmo si, pa ne moramo tekmovati z Dunajem, ne? Poglejmo si Dunaj, Salzburg ali pa še kjero mesto. Ne? Jaz mislim, da je ena osnovna težava, ki jo ima Ljubljana, je to, da se vse državne institucije, ki so sestavni del enega turizma, ki ga ima eno mesto, nekako dislocirana. Nihče teh institucij ne vklopi v svoje življenje. Ne? In če se zdaj pogovarjam, turizem je eden od glavnih panov, ki je pač mesto lahko samo kot tako, vse to ni gospodarski del, ne, vrši, je to ena od tistih smiselnih smotanih. Je pa resnica tudi ta, da veliko je treba pa narediti, da te državne institucije lahko postanejo sestavni del dihanja srce tega. Se pravi, mi moramo narediti fleksibilni sistem, da bo zavodi lahko 3 do 4 leta planirali, da bo imeli neko finančno garancijo za te svoje programe in plane, potem jih bomo mi lahko tržili. Tako prihaja k nam v Filharmonijo na obisk, na kongresni trg za pogledom najstarejše institucije, gosti iz Japonske, iz Benetk in sosednih kraj. Še zadnje vprašanje, ampak res na kratko, govori se tudi v kandidaturi Mitje Rotovnika, ne? Koga se bolj bojiš, Jankovića ali Rotovnika? Nobenega. Nobenega. Dobro, najlepša hvala, da si prišel v studio, ne? Zdaj ne morem reči, da bom glasoval zate, ne? Bom pa spremljal kampanjo, ne? Pa upam, da se potem kaj vidimo še jeseni. Ja? Dragi gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času in ne pozabite, ker je bil Bojan tudi požar. Hvala. Hvala.